Živjo, danes bomo govorila o enem preprostem marketinškem konceptu iz leta 1966, ki ga dejansko veliko ljudi pozna, ampak na žalost zgolj 9% slovenskih podjetij ta koncept uporablja v praksi. Tista, ki ga so ali A najboljša v svoji panogi oziroma v svoji branži ali pa B zelo blizu vrha, tista, ki pa ga nekako ne razumejo, ne uporabljajo, pa enostavno, kako vam naj rečem, mečejo ogromno svojega oglaševalskega denarja skozi okno in seveda zaradi tega potem ne morejo dosegati vseh svojih ciljev. In moj namen v tem praktičnem, zanimivem in 99% vsebinskem videu je ta, da vam povem, o čem je štos, in vam istočasno v drugi polovici, na podlagi seveda lastnih izkušenj, pa izkušenj naše marketinške agencije, povem tudi, kako lahko vse te ideje oziroma ta koncept preslikate v prakso in to uporabite že jutri pri snovanju ali danes pri snovanju vaših super duper profitabilnih kampanj. Bo to ok? Super! Dajmo pol kar iti v leto 1966. Takrat je živel eden izmed najbolj legendarnih marketingašov z imenom Eugene Schwartz. In ta Schwartz sicer ni v sorodu s tem Schwartzom, ki danes smuča, ampak ta Schwartz je vedel ogromno v marketingu, napisal je eno knjigo Breakthrough Advertising in v njej je govoril o v bistvu pomembnosti customer awarenessa. Ne samo, da je v bistvu o tem govoril, to zadevo je tudi sistematiziral v tako imenovani, v tako imenovano lestvico 5 levels of customer awareness. Zdaj, jaz sem to sicer primarno narisal kot piramido, oziroma pač tako sliko sem najdel nekje na internetu, ampak pa sem ugotovil, da če narediš piramido, da to ljudje pa dobijo čudne asociacije. Tako da, dajmo se mi predstaviti iz piramide v neko tako normalno schemo. Torej, imamo 5 tipov dejansko strank. In logika cele zadeve je v tem, da je Schwartz trg, oziroma vaš trg, razdelil na 5 tipov segmentov ljudi. In kar je naša naloga kot marketerjev, oglaševalcev, podjetnikov, je, da se znamo z vsakim izmed teh tipov pravilno pogovarjati. In če si recimo, da bomo to vse skupaj boljše razumeli, vzamemo en primer. Pa dajmo reči recimo pizza ali pa peči za pico. Pa mi in grede, naše podjetje ne prodaja peči za pico, to sem sam pač dal tako, da bomo lažje vsi skupaj dojeli celo zadevo. Lahko si predstavljate karkoli drugega. Torej, ko govorimo o kupcih, ki bi mogoče enkrat lahko kupili peč za pico, se vse skupaj začne pri tej točki unaware. Torej, to je nekdo, ki bodi si ne je pice, ki ga pica ne zanima, nekdo, ki si doma pice nikoli v življenju ne bo spekel, nekdo, ki ga to niti ne zanima, skratka, ta oseba je unaware, verjetno tudi nikoli ne bo kupila, ker pač sploh nima problema, da pice kot take ali pa peka pic ne zanima in na tega človeka lahko načama pozabimo oziroma je z njemu zelo težko nekako komunicirati oziroma dosti teže. Da se, je pa dosti teže. Pa imamo pa recimo tukaj drugi sklop ljudi, te so pa že v bistvu tisti, ki jih lahko mi v sklopu marketinga tako ali pa drugač začnemo nagovarjati. To so pa ljudje, ki doma dejansko pečejo pico, in pol se že sprašujejo, aha, joj, zdaj sem dal pico noter, ker vam pride ta rob ni čist dober, predolg cajta traja, otroci mi vmes znorijo, razmečejo celo bajto, jaz rabim nekaj hitrejšega oziroma neko tako bolj profi peč za pico za doma. Ok, oni zdaj poznajo, vejo, kaj je njihov problem. Super. Torej, z njimi je treba seveda komunicirati drugače. Potem imate tretjo stopno, ki so solution aware, torej, oni ne samo, da imajo problem, ampak oni tudi dejansko vejo, da je rešitev za njihov problem peč za pico. Mogoče so jo videli kje na internetu, mogoče jim je friend za to povedal, mogoče so bili na pikniku, kjer je nekdo to imel. Skratka, oni so zdaj že tukaj in pač vejo, da to rabijo oziroma da si to želijo. Potem imate pa skupino 4, to so te, ki so product aware, to so pa dejansko ljudje, ki vejo, da rabijo pet za pico, vejo, katero pet za pico rabijo, edina stvar, glede katere oni še niso zihar, je to, ali bodo to peč kupili pri vam ali pri komu drugemu. In potem seveda se eventuelno nekateri premaknijo v to stopno 5, to so pa tisti, ki vejo, da vi imate to pet za pico, ki vejo, da ste vi najboljša izbira in ki so zdaj pri vas to pet za pico ali že kupili, ali pa glih, kar so na vaši spletni strani in jo kupujejo, ali pa glih, kar pač hodijo proti vaši trgovini in dajo bodo kupili. In vem, to vse takole na papirju zveni logično, ampak še enkrat, 91% slovenskih podjetij se v praksi tega loteva popolnoma narobe, ker ne razumejo, s katerim izmed teh tipov kupcev se pogovarjajo. In mogoče, da bo stvar bolj praktična, dajmo si vzeti en primer oglaševanja, recimo Google oglaševanje, pa poglejmo, kako to zgleda v praksi. Bo šlo? Zakon, super, zdaj. En primer, mogoče, ki ga ni na tabli,
jaz in moja žena pričakujeva v kratkem otroka. In seveda, ker pričakuješ otroka, pač veliko hodiš na Google, oziroma v najenem primeru ona je hodila veliko na Google in pol raziskuje tam razne stvari, kaj bi kupla, kjer barva, kjer CGP, kaj bo otroku pomagal, kaj mu ne bo pomagal. In recimo, seveda, midva sva v tej pripravi na bodočega otroka, seveda izbirala tudi voziček otroški. In recimo, če bi midva ali pa vi ali pa vaša potencijalna stranka v Google recimo napisala besedno zvezo otroški voziček, ne vem, eno ime bom rekel, ne vem, Jules, ali mislim, da je to neka znamka, torej otroški voziček Jules, potem je recimo oglas, ki ima besedilo, ne vem, otroški voziček Jules, 20% ceneje, dostava naslednji dan, kupi ga tukaj, je ta oglas na mestu. Zakaj? Ker je nekdo dejansko že na tej stopni product aware, ve, kaj hoče, sam še vi ga morate nekako spodbuditi, da ste dejansko vi tista prava izbira zanj. Ok? Logično. Super. In glede nagovarjanja te skupine ljudi, imajo oglaševalci v Sloveniji najmanj težav. Zatakne se tukaj. In tudi dejansko, ko so mi dva googlala o stvari o otroških vozičkih, se je tukaj tudi zataknila. Ker ko so mi dva začenjala to najno odisejado zbiranja informacij, sva seveda najprej v Google unesla samo besedno zvezo otroški voziček. Kje sva? Ja, nekje tle, oziroma sva tukaj, veva, da bova imela problem oziroma otroka, veva, da ga treba nekam dati, ok, veva, da bova rabila otroški voziček. Ampak če jaz googlam besedno zvezo otroški voziček, men oglas voziček Jules 20% ceneje dostava na sedi dan ne pomaga čisto nič, ker še ne vem, kjer voziček sploh rabim, kjer ga hočem, zakaj ga hočem, ker sem pač v fazi zbiranja informacij. In tukaj, ko komuniciraš recimo s temi tremi skupinami ljudmi ali pa recimo s to skupino ljudi v tem primeru, bi bil dost boljši oglas, ne vem, recimo, če bi napisal članek in ga zakupil na to besedno zvezo, recimo pet stvari, ki jih moraš vedeti pred nakupom otroškega vozička. In v tem članku bi se lepo pozicioniral kot edina možna izbira oziroma edini možni trgovec, ki tega kupca oziroma to bodočo mamico razume in bi s tem napravil že levi delež k temu, da bi potem nekdo dejansko kupil ta voziček pri vas. A je to smiselno? Je? Je? Ok. Zdaj, ta švarcova logika je cool, pri samih Google oglasih oziroma tam dejte se vedno, preden začnete nekaj delati, vprašati, koga nagovarjam, kje je, kaj je v njegovi glavi in kako se mu lahko približam. Stvar se pa malenkostno zakomplicira pri samih Facebook in Instagram oglasih. Še posebej pri acquisition oglasih, kjer targetirate ljudi, ki vas ne poznajo. Torej, ne vem, če prodajate kaj pa jaz vem, neko vrtno opremo in hočete pač nagovoriti neko osebo, ki vas glede na te Facebook pa Instagram podatke še ne pozna in ji pač hočete nekaj prodati. Ker tukaj je pa treba poleg švarcove logike zraven razmišljati tudi o še eni logiki, avtor, zelo simpatičen dečko, pameten, brihten, marketinško agencijo ima, ker je treba pa zraven dodati to malo poznano peskovo logiko, ki je verjetno še nikoli niste videli, tudi jaz se v bistvu danes drugič vidim, ampak je še kako resnična, ker što se v tem? Ko vi nagovarjate ljudi na Facebooku ali Instagramu, to so še enkrat ljudje, ki v tistem momentu ne googlajo, niso v nakupnem razpoloženju, to so ljudje, ki so pač tam, ki jim je dolg čas neki, gledajo bluzijo, gledajo une videje mačkov, smešnih pa psov, pa ne vem, neki, kar jih je zadel, pa neko novico, in zdaj pol vi prijete noter za oglasom. In tukaj morate razumeti naslednjo stvar, oziroma primarno to lestvico. Torej, ko govorimo o Facebooku oglaševanju ali Instagramu oglaševanju, ali pa dajmo reči nekem disruptivnem oglaševanju, torej oglaševanju, kjer nekdo ni šel na omreže zato, ker se je pač glih razmišljal o vas, se je treba zavedati, da ljudje pašajo nekako v te procente. In to ne glede na to, ali ste pač targetirali celo Slovenijo, celo Evropo, ali ste mogoče zbrali interese, v vsakem primeru so te procenti pravilni. Zakaj? 1% ljudi so tisti, ki bodo neko stvar kupili ta teden. Torej, za kjerokoli stvar, ki se na svetu prodaja, je načeloma tako, da približno 3% ljudi je takih, ki bodo pač v tistem dotičnem mesecu razmišljali oziroma kupovali to stvar. Torej, VB pomeni weekly buyers, tisti, ki bodo kupili nekaj v roku enega tedna, teh je 1% samo. Pol imate monthly buyers, to so te, ki bodo nekaj kupili v roku enega meseca, teh je 2% oziroma skupaj 3%.
Pol imate pa dve zelo ignorirani skupini, ena je ignorirana z razlogom, ena pa čist brez razloga. To so torej early buyers, torej nekdo, ki recimo je zdaj kupil parcelo za hišo in ve, da bo recimo v roku enega leta, ne vem, da bi rad dejansko hišo zgradil in da pač ve, da bo mogel v to hišo dati okna, torej ve, da bo enkrat v prihodnosti okna rabil. Ne razmišlja sicer zdajglih vsak dan o tem, ampak je pa nekje in the market oziroma bo pač to stvar rabil čez eno leto, torej teh ljudi je 27% in potem imate te never buyers, to so pa pač ljudje, ki ne glede na to, kjer interes imajo na Facebooku, ne glede na to, kaj vam rečejo, to so pač ljudje, ki nikoli ne bodo rabili okn za hišo. Ali zato, ker so okna podedvali, ali zato, ker živijo v stanovanju, ki je že narejeno, ali zato, ker so pač nomadi pa nočejo imeti okn. Skratka, kar ko že, ta lestvica praktično v vseh primerih drži. In glavni problem tukaj je, da praktično vsa podjetja v Sloveniji, 91% podjetij, se fokusira samo na ta segment in na ta segment. To ima pač več problemov. Prvič, ta segment je na Facebooku in Instagramu zelo majhen. Samo 3% in veliko oglaševalskega denarja že sam ga posebej pač mečete skozi okno, ker Facebook prikazuje te vsebine ljudem, ki pač niso v tej skupini. Drugi problem pa je, da če vi delate to, ugante, kaj dela vaša konkurenca. Isto stvar, tudi oni targetirajo samo te ljudi in torej vi se dejansko borite z vsemi vašimi konkurenti za ta del trga, kar je sicer cool in če vam to ratuje profitabilno, nič narobe, delajte to še naprej. Sam največja priložnost, največja zlata jama se dejansko skriva v teh kupcih. To so tako imenovani early buyers oziroma tisti, ki bodo mogoče pač zadevo v roku pol leta, enega leta, dveh let rabili. In predvidevam, da si zdaj mislite, ja, ampak veš, zakaj bi zdaj jaz danes investiral denar v nekoga, ki bo čez eno leto mogoče nekaj kupil, če pač lahko v znar investiram sem. Prvič, nisem čist zihar, če je to pravilno razmišljanje, zato ker, ne vem, pomislite malo, zavarovalnica Triglav pelje že ne vem koliko let otroke v Planico, pa variante meni, da zaradi unga oglasa, pa zaradi tega branding projekta oni recimo profita iz te kampanje ne bodo videli še vsaj naslednjih 5 let, tako malo v razmislek, mogoče, če je to vaše razmišljanje sploh pravilno. Druga stvar je pa ta, da dejansko, če ste vi, mislim, ne rabite sploh veliko stvari, vse, kar morate vi narediti je, da ste ful dobri v marketingu in da nekoga, ki je zdaj tukaj, dejansko vi z eno zelo dobro kampanjo spravite od tega, da on zdaj mogoče nekje v daljni prihodnosti razmišlja o tem, da ga enostavno zelo hitro izobraste in da ga zelo hitro iz tega segmenta prestavite v ta segment in da pač v roku enega tedna, odkar je on vaš ta oglas videl, da mogoče že v istem sešnu ta oseba upravi nakup ali pa pač, da ga znate v roku enega tedna zanimirati in konvertirati v kupca. In to je tista največja priložnost, ki po mojem mnenju leži za vse, ki oglašujete na Facebooku in Instagramu. In seveda, če znate to sami, vam želim veliko sreče, upam, da vam s pomočjo te švarcove in peskove logike tudi tako ali pa drugače rata, če bo slučajno potrebujete našo pomoč, imamo eno ful lušno marketinško agencijo, več ali manj vse naše stranke oziroma imamo 13 res skrbno izbranih poslovnih partnerjev, več ali manj večino časa ne samo, da oglašujemo temu segmentu, ampak znamo tudi zelo simpatično in profitabilno oglašati temu segmentu. Zdaj, kako nam to uspeva, kakšne taktike, tehnike, strategije pri tem uporabljamo, si preberte na filippesek.com/1, to je filippesek.com/1, pa če vas zanima več, se mogoče prijavite, pa se lahko slišimo, pa pogovorimo o tem, če vam lahko pomagamo. Če pa ne, pa še enkrat, jaz sem najbolj vesel, da ste danes ta video pogledali, v prihodnosti se vam potrudil narediti še več takih videov, vam tako pa drugače pomagati. Moje ime je Filip Pesek, vi se lepo mejte, pa to je to. Čau.